Razstava ob 15. obletnici novomeških likovnih dni je dva meseca krasila galerijo Dolenjskega muzeja Novo mesto. Na predvečer zaprtja te velike razstave je v galerijskem prostoru potekalo predavanje Darka Slavca z naslovom Narava in sodobna likovna umetnost. Narava je stalnica, v bistvu, ne? V njej so pa taki parametri, v bistvu, ki jih pravzaprav mi kot likovniki jemljemo iz preoblikujemo iz recimo realističnega ali pa narativnega stanja v neko abstraktno stanje. In te zakonitosti, v bistvu, ki se pojavljajo v naravi, so pravzaprav transformirane tudi v likovno sodobno umetnost, seveda na različne načine, ampak v teh različnih interakcijah, predvsem so pa zelo pomembni vzorci v naravi in ti vzorci so tisti, ki se potem pojavljajo tudi v abstraktni umetnosti oziroma sodobni umetnosti ali različnih projektih, ki se pojavljajo. Ne gre samo za naravo v zunanjem smislu, se pravi tisto, ki nas obdaja. Ampak tudi naravo nas samih, ker smo tudi mi sama posebljena narava. Zato je ves prostor, se pravi, narave ukrivljen, ni nobenih ravnih črt praktično. Ne? V likovni umetnosti se pa pojavljajo tudi ravne črte, transformacije, redukcije v bistvu in podobne stvari, ki se pojavljajo recimo v geometrični umetnosti, umetnosti velikega slikovnega polja oziroma barvnega polja in podobno. Ne? Ampak vse to najdemo tudi v naravi. Ne? In zaradi tega je v bistvu ta način transponiranja zelo pomemben. Pomembna je tudi za laike, ki ne razumejo abstraktne umetnosti. Umetniki pa so naravo v preteklosti dojemali precej drugače kot jo danes. Čim bolj gremo nazaj v čas, tem bolj je v bistvu normalno človek živel v nekem naravnem sožitju z okoljem, v katerem je živel. Ne? Ampak ko so se pojavila vele mesta, v bistvu mestna urbana arhitektura in podobno, je človek pričel živeti v bistvu neko drugačno, bolj prisiljeno življenje, v bistvu, ki je nekakšna stran pot naravnemu načinu. In seveda v tem smislu se je tudi abstraktna umetnost v bistvu temu prilagodila. Ne? Se pravi, prilagodila se je tudi zaradi tega, ker je preprosto se iznašla fotografija in je ta narativni način presnemavanja narave, recimo slikovno plosko platno postavil popolnoma odveč. Ne? Ta umetnost pa je šla v dve smeri. Ena je v bistvu ta redukcijska umetnost, v bistvu, ki je bila izredno, ker se v bistvu poenostavlja, to je recimo Vazoreljeve slike ali pa Mondrijanove slike in podobno, ne? Ali pa Malevičev kvadrat in podobno. Druga smer je pa šla v to abstraktno, v bistvu mehko, čutno recimo obliko, ker so stvari relativno bolj komplicirane, ukrivljene, ker se pojavlja v bistvu več takih premen, vzorcev, v bistvu, ki spominjajo na naravne vzorce. Če je bila narava nekdaj najbolj priljubljen motiv pri umetnikih, pa danes ni bistveno drugače. Narava je vedno v nas, ne? In normalno ta občutek, ne glede na to, da mi avtor recimo pozna v bistvu te vzorce v naravi, reagira v bistvu po naravnem stanju. Problem je v bistvu v tem, ker ta belemestna arhitektura, v bistvu življenje v neprilagojenem, nenaravnem okolju, ki ga belemesto ustvarja, ne? Ker se notri pojavljajo koordinatni sistemi kot 90 stopinj, naravne črte, v bistvu ploskovni principi, se pravi fasad, če hočete okno, vrat, karkoli, pločnikov, cest in podobno, vse to v bistvu ustvarja jasno neko drugačno gledanje na svet, ne? Mi sve normalno stran od narave, stran od te ukrivljenosti in podobno. In sve notri je polno nekih drugačnih izmov, ki so se pojavili zaradi tega, ker se notri vmešala tudi filozofija sve. Ne? Danes se pojavljajo različni konceptualni prijemi. Umetnost je postala bolj hladna in preračunljiva, po Slavčevem mnenju tudi bolj plastična, kot je tudi celotna sodobna družba. Nekaj posebnega pa ostajajo likovne kolonije. Kolonije so vedno en izraz lepega združevanja ljudi, komuniciranja za slikarje, v bistvu imajo nek prijeten občutek v sebi ugrajen, se pravi nekega sožitja, nekega skupne usode pravzaprav vseh slikarjev, ne, ki se potem med seboj tudi ko breko izkazujejo, primerjajo, seveda se tudi na ta način navizujejo stike in podobno, ne, izmenjujejo mišljenja. To je zelo pomembno, poleg tega prijetnega vzdušja, ki se pač na kolonijah pojavlja. Ne. To je v bistvu nek slikarski dopust, v bistvu v katerem se ponavadi delajo včasih ne preveč najboljša dela, no, v tem smislu, ne, ampak je pa zelo pomembno to združevanje. To združevanje pa postane del skupne usmerjenosti.
v skupno delovanje, ne, v skupno razstavljanje, v skupno komuniciranje, sodelovanje z okoljem, v katerem se pač te kolonije nahajajo. In to je vedno neka prireditev, ki izredno lepo deluje na ljudi tudi, ne, ki bi potem prihajali na kolonijo kot opazovalci, kot gledalci recimo na razstave in podobno. Ne, kot je recimo v tem primeru pač ta kolonija bila v Novem mestu, ne, prisotna. To je izredno pomembna kolonija bila. V maju bo na sporedu že 16. kolonija Novomeški likovni dnevi, temu pa sledi še ena pregledna razstava.